500 kalorij ni enako 500 kalorij. Sliši se smešno, ampak zadnjič smo na enem posnetku govorili o tem, kaj deluje in kako hujšati in da so pač kalorije pomembne in je bila velika debata na to temo in dejansko je na mestu in koristna, saj ko govorimo o kalorijskem vnosu, je zelo, zelo pomembno ne to, kar piše na embalaži, ampak to, kaj pride v telo. In mi imamo danes tukaj primerjavo dveh zelo zanimivih produktov. Evo, en je Jaffa keks, drugi je pa kvinoja. Seveda bi lahko uporabili marsikaj drugega. Vam zdaj takoj povem, v čem je finta. Tu dvoje imamo primerjavo med predelanim živilom in nepredelanim živilom. In ravno v tem grmu tiči zajec, bi lahko rekli, bolj ko je hrana predelana, bolj je redilna. To vsi vemo, ampak zakaj? Zakaj je predelana hrana bolj redilna? Poglejmo zdaj en izračun oziroma en enostavn primer. Recimo kvinoja ima na 100 gramov 350 kalorij, Jaffa keksi imajo na 100 gramov 370 kalorij. Se pravi zelo podobno. Ampak, če bomo mi pojedli 100 gramov kvinoje, ker bo to nepredelano, ker bo to v osnovni obliki, naše telo ne bo moglo vsega asimilirati in absorbirati. In ne samo to, zraven tega, da ne bo moglo vsega absorbirati, bo tudi dolgo trajalo, da bo telo sploh to predelalo in iz njega izčrpalo nekaj hranilnih snovi. Tako da lahko rečemo primer, od 350 kalorij bo naše telo v 4 urah izkoristilo polovico ali pa recimo 200 kalorij. Pri Jaffa keksih pa je ta proces predelave za nas naredil mlin, ki je zmlel moko, naredil jo je, ne vem, neki stroj, ki je spasiral pomarančno pasto, naredil čokolado, sladkor je predelan, to vse skupaj je tu noter že zelo, zelo predelano in zaradi tega zelo lahko dostopno za naš organizem. In ko pojemo to 100 gramov keksov, ne rabimo dosti predelovati, se pravi, ker je to že nekdo naredil namesto nas. In namesto, da bi 4 ure prebavljali, bomo prebavljali 30 minut. In v namesto 4 urah 200 izsrkanih kalorij bomo izsrkali v pol ure 370 kalorij. Zdaj pa si predstavljate, kaka razlika je to in v kakšnem času. To pomeni, da bomo tukaj zaužili bistveno več, oziroma prišlo bo naše telo bistveno več in v krajšem času bomo to tudi porabili. Zaradi tega bo prišla želja po novi hrani in novi hrani in novi hrani in to vedno po novi predelani hrani. In posledično bomo vnesli v naše telo neprimerno več kalorij, ki se bodo obenem hitreje prebavile in v večji meri absorbirale. In to bo pripeljalo do tega, da se zredimo bolj, kot če bomo jedli nepredelano hrano. Tako da, definitivno se vam splača kuhati doma, jesti tisto, kar smo zadnjič rekli, to, kar raste, plava, leti, ali pa nekaj še pa sem pozabil. Recimo keksi ne rastejo na drevesu. Če vam je bil posnetek všeč in poučen, ga všečkajte. Tukaj se lahko naročite na moj kanal, bom vesel. Ali si pogledate tisti predhodni video, v katerem smo govorili o teh kalorijah in hujšanju. Spodaj so povezave do mojega Instagram in Facebook računa, tako da mi lahko tudi sledite. Se vidimo naslednjič, adijo.